Trdi disk je naprava v računalniku za masovno shranjevanje datotek. Glavna naloga trdega diska je hranjenje programov in podatkov, ki jih potrebujemo pri delu. Na splošno obstajata dve tehnologiji trdih diskov, in sicer SSD oziroma Solid State Drive, ki ne vsebuje primkajočih se delov ter ne uporablja fizikalnih zakonov magnetizma za shranjevanje podatkov, ter klasični trdi disk z vrtečimi se deli, ki ga bom tudi predstavil v tem videu. Običajno imajo trdi diski za prenos na računalnike hitrost vrtenja plošč 5400 krat na minuto, trdi diski za namizne računalnike pa 7200 krat na minuto. Nad zgornjo ploščo ter tudi med mnogimi drugimi ploščami, kot že rečeno, jih ima trdi disk več kot eno, letijo glave. Potem, ko sem odstranil zaščitno plastiko na prenosnem računalniku, sem vzel trdi disk s prenosnika. Nosilec je vstavljen zaradi možnosti lažjega odstranjevanja ter namestitve morebitnega novega diska. To je 160 GB Scorpio Blue podjetja Western Digital. Za uspešno obratovanje ter uspešen prenos podatkov mora biti trdi disk povezan s priključkom Serial ATA oziroma krajše SATA ter priključkom za napajanje. Zgornji priključek je priključek SATA, spodnji pa za napajanje. Trdi disk zdaj odstranim iz nosilca. Vsak trdi disk ima na zadnji strani matično ploščo. Ta dobiva računalnikove ukaze za branje in pisanje podatkov, ter to spreminja v signal roki trdega diska, ki nato te podatke tudi zapiše oziroma prebere. Zdaj odstranim še matično ploščo trdega diska. Na njej se nahajajo razni mikrokontrolerji ter tudi predpomnilnik. Tukaj sta še priključka za prenos podatkov ter napajanje. Zdaj odstranim še zaščitno folijo trdega diska in seveda tudi množico vijakov. Že najmanjša smet ali kos česarkoli lahko kritično poškoduje trdi disk. Pri rokovanju z notranjostjo trdega diska je obvezna uporaba zaščitnih rokavic. Na pokrovu je še dodatna zaščita, ki preprečuje čemurkoli iz zunanjosti vstop v notranjost, na primer prahu ali podobnemu, saj lahko že en drobec prahu popolnoma uniči trdi disk, če pride na primer med glavo in ploščo. Deli trdega diska, poleg tistih za namestitev v ohišje oziroma pričvrstitev pokrova in komponent, so plošče, os rotacije plošč, ročice glav, glave in drsniki, servomehanizem. Izjemna reflektivnost ter takšna poliranost trdega diska sta prisotna zaradi tega, ker poliranost zmanjša zračno upornost, poleg tega pa je tudi treba zagotoviti, da glava ves čas lebdi oziroma leti enakomerno visoko nad ploščami, a se teh ne dotika, saj bi to spraskalo plošče. Ploščo trdega diska je možno ročno zavrteti oziroma premakniti brez kakršnihkoli posledic za delovanje trdega diska ter brez kakršnihkoli poškodb. Vkolikor pa bi skušal premakniti glavo ter ročico na ploščo, bi trdi disk najverjetneje popolnoma uničil, saj bi s tem spraskal plošče. Glava namreč lebdi nad ploščami zaradi vrtenja plošče. Zrak, ki učinkuje na glavo, piha s približno 130 km/h.
disk iz prenosnega računalnika, kot je ta, lahko brez težav priklopim na osebni računalnik. Sprva priključim disk na napajalnik osebnega računalnika, nato pa še na SATA priključek. SATA je standard, ki omogoča priključitev naprav za pomnjenje ali pa optičnih pogonov na računalnik. Za prenos podatkov se uporablja 8/10-bitno kodiranje, ki pomeni, da je prenešenih 10 bitov, izmed teh je pa 8 uporabnih. Prvi standard SATA je omogočal teoretično hitrost do 1,5 gigabita na sekundo, trenutni najnovejši standard, to je SATA revizija 3, pa omogoča teoretično hitrost do 5 gigabitov na sekundo. Znotraj vsakega trdega diska je množica plošč, ki se vrtijo z zelo visokimi hitrostmi. Vsaka plošča je prevlečena s filmom mikroskopskih magnetiziranih kovinskih zrn. Glava oziroma ročica trdega diska se premika zaradi Lorenzove sile. Tok v vodniku v magnetnem polju usmerimo v eno smer in vodnik se približa enemu izmed dveh polov. Nato tok usmerimo v drugo smer in vodnik se približa drugemu izmed teh dveh polov. Najpomembnejši del trdega diska, torej glava, je kos feromagnetnega materiala z žico povito okoli njega. Ko se glava pomika po namagneteni plošči trdega diska, meri oziroma zazna spremembe v usmerjenosti magnetnih polov. Kot pravi tudi Faradayev zakon, se ob prehodu nad točko, kjer se stikata dva nasprotna magnetna pola, ustvari v tuljavi v glavi majhna napetost. Stik oziroma napetost v glavi, najsi bo to med dvema pozitivnima oziroma negativnima pola, pomeni bitno enko. Tam, kjer v glavi ni napetosti, je pa ničla. Glava je od plošče oddaljena le 10 nanometrov. Pri starejših trdih diskih je bila glava bolj oddaljena od plošče. S tem, ko je razvoj trdih diskov glavo tako zelo približal plošči, se je zmanjšalo območje, ki deluje na glavo, kar je posledično dovolilo ustvaritev več sektorjev oziroma večjo gostoto sektorjev na trdem disku. To pa seveda pomeni možnost shranjevanja večje količine podatkov na enako velike plošče. Z razvojem in izboljšavo tehnologij oziroma s časom se veča tudi maksimalna gostota informacij, ki jih lahko zapišemo na trdi disk.